Sava, ki tega čutim, pa je. Ja, ne veste, 15 litrov vina, ne? Hvala, 15 litrov vina, veš, če tudi če ura 15, da boš mogel z veseljem. Ja, tako čokolade ne, ne. Što je problem, stari? Človek, če je minuta, pa je narejena, jaz ne vem, nekaj, kva ima, se vsi pobijo na te čokolade. Ne, ja ni panika, ker je tako se minuta. Ja, ne, vsi sti k***, kavo tam je din, kar može držati, ne? O, pesniški event. Kako bi res da bilo, če postal bi poet. Če bi bil poet, znal bi drugače živet. Ja, ja, lepši bi bil ta svet. Ali pa tudi ne. Prav res, čudak sem v svojem početju. In kako samljena je moja duša. Ko kozarec vode grlo mi zaliva. Tja, ja. In v meni žalost se preliva. Kako, oh le kako, naj napišem stih, ko pa manjka mi nekaj, kot je njedih. Ja, prav res, vse bi dal za kozarec vina in za nebesno sipero. To sladko vince rdeče, pa rdeči lasje, s peresom v roki prodal sem srce. 15 litrov vina, ne? Ne, spet s tem. Ja, no. Ja, no. Ko je no?